Kot bi luna padla na zemljo, ni le biografija ene največjih slovenskih igralk 20. stoletja Milene Zupančič, temveč dvoletni projekt, ki jo je združil z enim najboljših slovenskih biografov, Tadejem Golobom. Njuno ustvarjanje je preko vseh pogovorov preraslo v prijateljstvo. V knjižnici Blaža Komardeja je potekala predstavitev biografije, ki ni tipična. Ja, zato ker so pa tudi se zelo hitri na samem začetku, so se zelo uskladila v tem, da to nikakor ne bi bila neka knjiga o nekem vrstnem redu, rodila, hodila v šolo, kaj, pol se je pa delala ta predstava, tako pa ta film, pa ta nek vrstni red tega, kar bi bilo najbolj zanimivo za ljudi. To je bilo že neštetokrat v kritikah napisan in kjerkoli, tako da so se pravzaprav tega mojega dela, ne, dotikala skozi druge, skozi koliko se to dotika, kjer se pravzaprav najdejo neke stične točke z mojim življenjem in koliko je tega lahko podobnega v nekih ali predstavah ali filmih. To po eni strani, po drugi se mi zdi pa meni, no, osebno se zdi, da je ta knjiga zato tudi na nek način, če rečem pomembno, rečem preveliko pa prepatetično besedo, ampak siguren drži, ker mi je on omogočil, da sem jaz govorila o stvareh in o ljudeh, ki so, tako, mislim, zdaj že marsikdo misli, da so to naša zgodovina, ampak to ni zgodovina, tako smo živeli in tako ti ljudje so živeli pred včerajšnjim, pa danes že noben več ne ve, ker mislijo, da se je v svet začel včeraj, pa se ni, ne. In je, mislim, da zelo dobro, da se ve, da kako smo pravzaprav tudi živeli, kakšne navade smo imeli, kakšne odnose, kakšni ljudje so bili in da je dal dost prostora, da jaz o tem govorim, ne. Mi dva sva leto pa pol pravzaprav se dobivala redno, vsak teden, v začetku po dvakrat, potem enkrat na teden. Jaz moram reči, že nisem sploh mislila ne na knjigo, pogovarjala sva se. Zdaj, seveda, jaz nisem imela pojma, kako bodo. Tudi nisem se preveč obremenjevala s tem. Tudi on ni mogel vedeti, kako, ne. Potem pravi, Tadej večkrat reče, da potem, ko je pa prebral, bil pa zadovoljen, ne. No, izkazal se je to, kar je seveda prijetno in fajn. Da je knjiga res neverjetno dobro šla, dobro, ljudje imajo zelo radi, no, tako hodva po knjižnicah širom Slovenije, povsod so čakalne vrste, ne. In očitno nisva kiksila, no, tako bom rekla. Tudi v knjižnici Blaža Komardeja, kjer je bil bogat spremljevalni program, je bil odziv občinstva več kot pozitiven. Milena Zupančič in Tadej Golob o njunem sodelovanju in poznanstvu. Mi z Mileno sem se prvič spoznala v Nepalu, ko je bila ona ambasadorka UNICEF-a, jaz pa na eni odpravi. Potem se 9 let nisva srečala, ampak jaz sem vmes začel delati na Playboyu intervjuje. In seveda je bila ona ena od teh, s katerimi sem moral narediti in tisti intervju je zelo uspel. Jaz sem bil zelo zadovoljen z njim, Milena tudi. In že takrat sem začel razmišljati, to je bilo leta 2007, da bi nekoč naredil biografijo. Takrat je bila za mano že biografija Petra Vilfana, ne. Ampak je spet moral miniti 9 let. Jaz sem delal druge stvari, Milena seveda tudi. Ampak se mi zdi prav, da je šele zdaj prišla ven, da je v nekem pravem trenutku, ne. Se neverjetno dolgo poznava v resnici, mislim, od najnega prvega srečanja, ne. Bi mi dva skoraj lahko rekla, da skoraj pol življenja se poznava, ampak v resnici so vmes potekala leta, ko se nisva srečala. Ampak vsa srečanja so bila krasna, ne. Tako da potem, ko so meni dali, ko so predlagali, če bi bila za to, da on piše biografijo, sem bila seveda absolutno za. Prvič sem imela z njim zelo dobre izkušnje z intervjujem, imela sem zelo dobre spomine nam kot čist človeka, kot športnika in seveda potem kot pisatelja z vsem spoštovanjem, tako da. Zanimalo nas je, odkot izvira ime biografije, kot bi luna padla na zemljo. To je izbral seveda Tadej in mi je povedal, da sem bila navdušena, sem rekla super. Jaz sem mu takoj rekla,
Edina sva, mislim, da se nisem v to vtikala, ampak sem pa edina sva, se reka pa bog ne dej, da bi bil kakšen naslov igralka ali pa Milena ali pa kaj tega, to je pa glupo. No, in sem bila zelo zadovoljna. On je to pravzaprav, ta naslov izbral pravi tako, na eno moje pripovedovanje na akademiji o gospodu Pinu Mlakarju, ki je bil moj profesor, in sem pač pripovedujem neko štorijo, kako je bilo, kako je enkrat mi padel, ko sva plesala skupaj na šoli, na uri, in je bilo res on, ki je v gojzarjih bil bolj lahkoten, kot kdorkoli drug v copatah ali pa bos. To je bilo zelo hece in sem rekel, da smo vsi obstrmeli, smo bili vsi tako, ko je to zgled, kot če bi luna padla na zemljo. Ne? Od tam pravzaprav, ampak tudi njemu se tudi nekako v prenesenem pomenu vzeli. Jaz sem zelo zadovoljna s tem naslovom. Tadej Golob po uspešnih biografijah, romanih in največjo prodajno ter bralno uspešnico leta 2017 na Slovenskem, Kriminalko jezero, pripravlja tudi nadaljevanje. Odkot inspiracija? Pa sej, to nekako sproti, spontano prihaja do tega. Ne? Jaz takrat, ko sem nehal z novinarstvom oziroma, ker sem pač ugotovil, da s tistim pač ne bom mogel preživeti, sem moral izbrati neko popularno zvrst, ne? In sem se odločil za kriminalko prvič zato, ker ljudje pač to radi berejo, in drugič, ker sem čutil izziv. Pač nisem vedel, znam to narediti in sem hotel se prepričati. Biografije sem pa že prej delal in je nekako se mi zdi, da en tak ritem, eno literarno delo pa biografija, ki je neke vrste hibrid med novinarstvom in literaturo, za presekati vmes, da je pač prav na nek način, no, da se odpočuješ od enega in drugega. Ne. Drugi del recimo se dogaja v Ljubljani. Ne. Prvi del sem si vzel za vzorc te skandinavske kriminalke, ne. Kar pomeni, da sem potreboval nek kraj, ki je v določenih okoliščinah lahko zelo temačen, ker Bohinjsko jezero recimo novembra, decembra zna biti, ne, ob slabem vremenu. Potreboval sem mraz, sneg, vse to. Zdaj, ko sem pač pokazal, da se da slovensko kriminalko napisati in da je ta zanimiva in da ljudje sprejmejo tako kot pač tuje kriminalke, se mi zdi, da se lahko mečken oddalim od tega in grem nekam na bolj na toplo, no, pa bliže domu. Ne. Kaj pa občutki po izidu biografije? Jaz sem bil takoj, ko je prišla knjiga ven, zelo zadovoljen, srečen v bistvu, da je taka, kot je, in še danes. Ne. In vidim, da se je tudi prijela med ljudmi, da je prodaja lepo teče in da so ti literarne večeri, na katere prihajava, zelo obiskani, ne, ker je pač največja sreča za avtorja. Ne. Ja, zagotovo, ker sva se iskreno pogovarjala prijetno, zdaj že praktično eno leto, kar naprej hodimo na okrog, Tadej, jaz in njegova, on je reče punca, žena v bistvu, in se imamo super. Se imamo super, ker je povsod je vedno veliko ljudi, zanimanje je, prijetno je. Ja, in seveda to prijateljstvo raste, ne? Raste.